Dober dan, ker tako vsak dan spoznavamo različne teme in se kaj novega tudi naučimo, bo naša današnja tema kineziologija. Moj gost pravi, a veste, da si lahko več škode kdaj naredite s tekom po službi, ko ste utrujeni. Povedal nam bo zakaj. In videli bomo tudi praktične vaje, tudi za vse tiste, ki ste malo starejši in se tudi težje gibate, ne morete tako športati. In ostanite torej z nami, dobra družba bo, tukaj pa je v bistvu bivši biatlonec, pa tekač na smučeh. To je Miha Luzar, pozdravljeni. Zdravo. Živjo. Kako to mislite, da si lahko kdaj naredimo več škode? Kdaj, v kakšnem primeru? S tekom, ne? Ja, problem v sodobnem življenju je, ker ljudje preveč sedimo. Večino časa v službi sedaj raziskave kažejo, da sedimo že tudi več kot 9 ur. In to pusti določene posledice na telesu. Potem pa pridemo domov, določene mišice se zakrčijo, določene mišice niso toliko, se pravi, aktivirane, kakor bi mogle biti. Potem gre tak človek teči včasih s neprimerno tehniko in si lahko naredi več škode, kakor koristi. Zdaj, določena tehnika je lahko primerna za posameznika, tudi če nima razvitih določenih gibalnih sposobnosti, ampak predvsem pa manjkajo ljudem moč, koordinacija, gibljivost pa tako naprej. Ampak če se mi na to ne spoznamo, ne moremo vedeti, da si delamo korist, potem je tukaj moč pozitivnih misli, da smo dobro naredili kaj zase. Ja. Tako je, to je kar kompleksna zadeva, kompleksen proces, ampak dejansko bi se mogli malo bolj, kako bi rekel, malo bolj celostno lotiti vsake rekreacije. Veliko ljudi misli pač, če bo šlo po službi 15 minut teč, da bo si naredil korist, če bo šli v hribe hodati na koncu tedna, kar je sicer super, nočem tukaj zdaj govoriti, da ne bi promoviral aktivnega življenja. To je vse super pa prav, ampak treba se pa zavedati, da so določene stvari kompleksnejše. Torej, kineziologija je takšna veda dejansko, ki nas potem lahko to uči. Torej, gre za gibanje, spoznavanje, tudi vzrokov za določeno stanje. Ja, tako je. Kineziologija se dotika več različnih tematik. To je sicer nasplošna neka veda znanost o gibanju, se pa dotika biomehanike, anatomije, fiziologije. Potem, sociologije, tudi psihologije, medicine, športa, pedagogike. Tako, kar široka tema, ne? Ja, tako, ja. Sicer se te teme se dotikajo tudi druge znanosti, tako da se malo prepletajo, ampak dejansko gre pa tukaj za vedo o gibanju, nasplošno. Ampak od česa pa se potem vi razlikujete od kakšnega fizioterapevta, fizijatra, ortopeda mogoče? Vem, da je čisto drugače to, ampak, a veste, te razlike potem? Ja. Ali pa drugih, ne vem, klinične somatike, ker smo to tudi spoznali, ne? Ja, to so vse teme, ki se lahko, oziroma področja, ki se lahko povezujejo, hkrati se pa tudi razlikujejo. Kar se tiče fizioterapije, potem ortopedije, se pravi te medicinske stroke, to so pač, te stroke se ukvarjajo z rehabilitacijo po določenih poškodbah. Kineziologija pa nastopi pol potem. Se pravi, kot neka post-rehabilitacija. Po končanem rehabilitacijskem procesu nastopi potem kineziologija, da spravi lahko človeka do tiste točke, kjer je bil pred poškodbo. Ker človek pred oziroma po sami rehabilitaciji verjetno še ni pripravljen na tiste napore, ki jih je imel prej v športu, pa tako naprej. Veliko se je z kineziologijo omenjala tudi Tino Maze, ne? Ja. Tako, oziroma... Malo svoje ekipi ima nekoga. Oziroma tukaj vas moram popraviti. V ekipi Ilke Štuhec je kineziologinja. Ja, je kineziologinja Anja Šešum. Ja, in pač tam, v tej ekipi sicer ne vem točno, zakaj skrbi kineziologinja, ampak se mi zdi, da je pač prisotna pri sami prevenciji pred poškodbam. Se pravi, športniki so nagnjeni zaradi večjih obremenitev poškodbami in tukaj pride kineziolog pol s svojim znanjem zelo prav, ker lahko z ustreznimi vajami naredi neko preventivo pred morebitnimi poškodbami. Sicer to se ne da čist do konca eliminirati, ampak veliko se pa narediti na prevenciji. Mislim, tako kot se zdaj tukaj učimo, ima vsaka bolečina, vzemiva za primer hrbet, svoj vzrok. Potem vidimo spodnji del hrbta, je lahko skrb pred financami, malce više gor kakšna krivda.
Je veliko teh primerov, ko jih je potem potrebno reševati. Kje grete za temi vzroki potem? Tako je. Jaz bi najprej v prvi vrsti povedal, da pač kineziologija je veda, ki se opira na znanost in vse te alternativne zadeve, ki imajo pač svoj opis vzrokov posledic, jih sicer jaz zagovarjam, pač so mi všeč, jih tudi sprejemam, določene tehnike tudi uporabljam, ampak kot kineziolog jih pa ne morem priznavati oziroma jih ne morem upoštevati pri samem delu, ker kineziologija sama kot veda se ukvarja s fiziologijo, anatomijo pa tako naprej. Ampak ja, kakor ste rekli, vsaka stvar, tudi psihična, določene čustvene težave, se lahko izražajo v telesu. Recimo imamo primer, imam primer ene stranke, ki ima pač zelo stresno službo, zelo stresno življenje in se ji odraža to na ledvenem delu hrbta. Ves čas se določene mišice zategnejo bolj, kakor bi se mogle, tonus mišični je prevelik in vsakič, ko sprostimo, sicer ta bolečina mine, naredimo nek korak naprej, ampak potem samim stresnim življenjem spet pride do tega. Danes smo rekli, da se bomo tudi naučili kakšnih vaj za doma. Ampak populacija je tako razpon, imamo in tiste mamice, ki so na porodniški, potem starejši, tisti, ki so v službi, nas zdaj ne gledajo, bojo verjetno s pogledom nazaj. Kaj lahko prikaževa, da se kaj naučimo in da ni pretežko? Ja, tako, najprej bi povedal, da pač vsaka specifična populacija ima specifične probleme in tudi potem mora biti vadba temu primerna. Ne moramo dati neki ženski po porodu enake vaje, kakor neki gospe stari 60 let, mogoče, ki ima že težave v ledvenem delu hrbta. Tako da te vaje danes, ki jih bomo predstavili, so samo neke splošne vaje za recimo ljudi, ki so relativno zdravi, ki imajo mogoče manjše težave in bi se mu radi izboljšali določene stvari. In ne bojo si naredili nič škode, tudi če ni nekoga zraven, ki bi jih popravljal. Tako, ja. No, tako da ja, se boste lahko tudi vi naučili kakšno vajo, tudi, ne vem, pri pomočki pa so takšne, ki jih imamo doma, ne? Ja. Tole nam lahko imamo tudi kakšen vzglavnik ali pa kaj. Ja, tako je. Na mesto valčka se lahko uporabi tudi kakšen vzglavnik, mogoče blazino, damo na pol tudi kakšno odejo, jo zložimo, pa je. Da se pa tudi izvajati vaje brez valčka. Za koga zdaj le delava vaje? Zdaj bomo pokazala vaje za starejše ljudi, za ljudi, recimo, ki že imajo kakšne težave v hrbtu. Tako bom povedal, da pač hrbtenica v sami osnovi mora biti stabilna, sploh v ledvenem delu, v prstnem delu pa mobilna. Če ne uporabljamo mobilnosti prstnega dela, se lahko hitre sile začnejo prenašati preko ledvenega dela in nastane bolečina v ledvenem delu, pa mogoče tam sploh ni tak problem. Potem bova govorila še o beljakovinah, ki so zelo pomembne za starostnike, ampak dajmo preiti na vaje, da slučajno naj včas ne prehiti, ker včasih kar takole zdrvi. Ja, tako. Pri tej vaji se uležete na bok, zgornjo nogo položite na valček, pazite, da imate kot v kolenu 90 stopinj, kot v kolku pa tudi 90 stopinj. Spodno roko si podložite glavo, tako da je lahko hrbtenica poravnana. Ah, to nosečnice poznajo. Ja, tako. Potem pa zgornjo roko položimo tudi za glavo, damo komolca skupaj, čim bolj stisnemo trebušne mišice, popek proti centru, da držimo hrbtenico poravnano. Potem pa z izdihom sledimo komolcu na drugo stran. Se čim bolj odpremo. A je to vdih tukaj? Tukaj je bil izdih, potem pa z vdihom nazaj. Z izdihom lahko povzročimo določene spremembe tudi v sami mišici, v aktivaciji mišice. Če počasi izdihujemo, lahko vplivamo na sproščanje mišic. Tukaj je problem pri ljudeh je, ker imajo preveč zakrčene pektoralne mišice, se pravi prsno mišico, zadnjo stran, celotno zadnjo stran, se pravi mišice med lopaticama, pa so preveč ohlapne, ni tonusa. In s to vajo krepimo, se pravi povečamo tonus lopatice, mišic med lopaticam, hkrati pa poskrbimo za razteg prsne mišice. To lahko naredijo tudi še v postelji, preden ostanejo, ne? Ja, tako je. Čeprav tukaj bi rad upozoril, da mogoče postelja ni najboljši vadbeni prostor, zaradi tega, ker je preveč mehka podlaga, je boljše, če si
položite blazino na tla, pa da delate na trdi podlagi, ker je pač tudi feedback boljši. Če se lahko uležejo na tla. Če se lahko, ja, tako je. Malce šale. Ja. Ja, kaj pa naprej? Kakšno vajo še? Potem se pravi, tukaj smo delali za rotacijo in iztek prsnega dela hrbtenice. Pazite potem... sam na mikrofon, da si dodate naprej, če boste na hrbtu. Ja. Takole, potem naslednja vaja je pa samo za iztek prsnega dela hrbtenice. Valček si postavimo pod lopatice, poskrbimo za to, da se medenica rahlo zasuka nazaj, da je ledveni del stabilen. Potem roke položimo za glavo, da stabiliziramo tudi vratni del hrbtenice. Če si predstavljate hrbtenico, morata biti ledveni del in vratni del hrbtenice lepo poravnana, stabilna. Odpiramo se pa samo v prsnem delu hrbtenice. Spet si pomagamo z izdihom. Počasi z izdihom stiskamo trebušne mišice, rotiramo medenico nazaj in počasi se iztegujemo preko valčka. Nazaj. Pa potem z vdihom naprej. To vajo lahko naredite kar 10 do 15 krat v večjih serijah. Ta bi že znala biti malce težja. Ja, ampak ja. Učinkovita. Recimo tako vajo, podobno vajo lahko naredimo tudi na kolenih. Če nimamo doma takšnega pripomočka, kot je valček, gremo na vse štiri. Kolena damo na rob blazine, z boki gremo rahlo nazaj, tako da je medenica za nivojem kolen. Se pravi, tudi roke potegnemo nazaj, tako da so zapestja pod rameni, hrbtenico poravnamo, glava je v podaljšku trupa, to pomeni, da je lepo poravnana hrbtenica vratna. Potem pa damo eno roko za glavo, pa gremo s tem komovcem, pokrčenim komovcem proti drugi roki, pa potem z izdihom nazaj proti stropu. Ves čas probamo gledati naš komovc, kako potuje. Ker vsakič, ko obrnemo glavo, pomagamo tudi rotaciji trupa, da se še bolj zarotiramo. Nedolgo nazaj sem govorila 94-letnim gospodom in je prav rekel, da zjutraj tudi ne more vstati takoj, da potrebuje tudi telo čas, da ga zažene, ne, in da tudi izvaja vaje. Ne. Kroženje, verjetno bi tole kaj težje ne, izvedel. Ja, tako rad bi mogoče povedal to na začetku, da zjutraj, ko se zbudimo, je naša hidracija diskov v sami hrbtenici, pač diski so bolj hidrirani, so napihnjeni in je treba paziti pri določenih vajah, kako jih izvajamo. Sploh že takoj zjutraj, ko vstanejo, nikakor ne smejo narediti tega, da sunkovito z upogibom trupa vstanejo iz postle, kakor nekateri naredijo, da se tako dvignejo. Pač ker se sil hrbtenice, se pravi diski medvretenčnih ploščic, silijo potem iz zadnje strani ven, tukaj od spredi se poveča fleksija in pač ni dobro za hrbtenico, tako da je boljše, če ostanejo preko boka. Preko boka pa potem z izpadnim korakom oziroma če so na postli, ostanejo iz postelje. Ampak to nekdo bi lahko razmišljal ne, o tem, da pa vadi še zraven in dela trebušne ne, mišice med tem, ko ostane, mislim čisto tako. Ali... Ja. Ja, kaj pa je potem s temi visokointenzivnimi vajami pri mladih? Zdaj je vedno bolj popularen ta crossfit, ali kako se reče, ja. pa z elastiko, vaje se je tudi vi imate. Aha, ja, zdaj tako, te visokointenzivne vadbe so zdaj kar zelo popularne, sploh pri mlajši populaciji. Ljudje pač mislijo, da bolj intenzivno, ko bo izvajali vadbo, boljša bo, ampak to ni res. Tudi vrhunski športniki izvajajo oziroma imajo visoko intenzivne treninge najmanj časa. Se pravi, zmeri se zgradi neka baza manj intenzivnega treninga, potem pa se nadgrajuje in tist vrhunec visoko intenzivnega treninga je najkrajši. Ne more pa nek povprečen posameznik, ki presedi 8 ur v službi, potem trikrat na teden hodi na tako visoko intenzivno vadbo. Enostavno preveč je, nekje poč. Že sam problem je v taki vadbi, ker se uporabljajo se pravi vaje, ki so zelo kompleksne in je že tako težko zagotavljati pravilno tehniko, potem pa še v utrujenosti, ko vadijo, ne vem, določeno število ponovitev, se mišice utrujajo še slabše, kar se tiče tehnike. Ne? In to, kar kliče po kakšni poškodbi. Ali pa samo poslušamo v bistvu ja, svoje telo in vse. A so to v bistvu tako vse vaje? Zakaj ste pa prinesli še tole elastiko?
kaj lahko s tem še izvajajo? Ta elastika je pomembna, oziroma pomembna, lahko se uporablja kot dodatna pomoč pri aktivaciji gluteusov. Gluteusi, se pravi zadnjične mišice, so pomembne, zato ker so zapostavljena mišica pri običajnih ljudeh. Večino časa presedimo, ko stojimo, ko hodimo, pa ne znamo uporabljati več naših zadnjičnih mišic. Pa so še pa pete problem. Pa pete so problem, ja, tako. Tako da s to vajo, recimo si lahko elastiko si date nad kolena, se uležete na hrbet, pazite, da so noge lepo poravnane z rameni, kolena v širini stopal, roke so lahko ob telesu, potem pa stabiliziramo trup, dvignemo boke in lahko še pritisnemo kolena mečko narazen, da dodatno aktiviramo zadnjične mišice. Aha, super. Z izdihom gor, z vdihom počasi dol. Ta vaja tudi ni tako težka, oziroma je napor za mišice, ampak se bi dalo izvajati tudi za tako vse. Ja, tako ja. To vaja se da si hitro tudi otežiti. Recimo se lahko dela potem samo na eni nogi, drugo nogo se iztegne, pa potem z eno nogo dvigujemo trup. Ta vaja je super zato, ker se še vklopijo tudi rotatori trupa oziroma preprečujejo rotacijo. Držati moramo medenico lepo v neutralni poziciji. Zanimivo. Mislim, ja, ali pa se saj moramo pomniti. Vse te vaje veliko krat vidimo tudi, ki je zapisane v časopisih, ampak probleme pol izvajati, ne? Če nisi discipliniran. Tako ja. Rednost je največja vrlina, ki jo lahko dosežemo pri teh vajah. Veliko ljudi gre tudi na fizioterapijo, dobi določene vaje, da jih morajo doma izvajati, ampak jih ne. Ja. In to je največji problem, ker ni konstantnosti. Te vaje, recimo pri težavah, pri nespecifičnih težavah v ledvenem delu trupa, je največji problem, ker ljudje te vaje, ki so koristne, ne izvajajo redno. Ne izvajajo konstantno, delajo recimo... Težko je, potem se pa ne ljubi več, motivacija pade, ampak imamo mi potem oddaje, kako se zmotivirati nazaj. Imam še to vprašanje, torej govorila sva o beljakovinah. Ja. Pri starejših smo se že tudi tekom oddaje naučili, zakaj so pomembni, da je tudi v mišicah beljakovina in ker ne dobijo dovolj, telo črpa mišice in zato jih izgubljajo, ne? Ja, tako ja. Zdaj, beljakovine so eden izmed najbolj raziskanih makrohranil, kar jih obstaja, ne? Znanstveniki so si enotni, da so beljakovine zelo pomembne in da je verjetno priporočljivo, oziroma priporočilo, koliko zaužiti beljakovin na dan mečkam prenizko. Nekje 35% dnevnega kaloričnega vnosa ne bi predstavljale beljakovine in mogoče je to za nekoga kar problem. Sploh, če se dotaknemo potem do specifičnih ljudi, specifične populacije, kot so vegetarijanci, vegani, morajo narediti oziroma morajo kar veliko truda zagotavljati za to, da vnesejo dovoljšno količino beljakovin v telo. Kaj to potem pomeni, naprimer, za starejše? Ali pa, kdaj naše telo ne počrpa dovolj beljakovin iz hrane, ki jo dobimo in je zato potrebno vnesti, ker verjetno mlad bo pojedel tisti kos mesa, bo dovolj, starejši boš samo tokle lahko pojedel, ne? Že toliko manj. Kaj pol naj naredi? Kje potem, česa več zaužiti mogoče, da zadosti potrebam? Jah, zdaj vsi vemo oziroma ve se, znano je pač, katera živila vsebujejo veliko beljakovin. To so vsi mesni izdelki, potem stročnice imajo veliko beljakovin, obstaja pa tudi razno razni dodatki. Dodatki so lahko tudi različne kvalitete, različnih proizvajalcev in pač tukaj je cel spektr teh stvari, ki se jih da vnašati v telo, pač da se zagotovi določeno optimum. Ja, torej je potrebno biti pozoren, ne, da ne vnašajo mogoče, ne vem, samo omega pa raznih mineralov, vitaminov, da so torej po določeni starosti toliko bolj ozaveščeni glede beljakovin, a ne, in da delajo na tem, zato da ne zgubljajo mišične mase. Tako, ja, tako. Bi pa vsem poudaril, da je še vsem najbolj pomembna ta običajna prehrana, da je, se pravi, neka zdrava, začrtana smernica, kako se človek prehranjuje, pa potem, če šele potem, če zmanjka, da se dodajo prehranski dodatki.
Naprimer, s kakšnimi problemi prihajajo ljudje, pa si pomagajo potem s temi vajami? Ali je samo takrat problem, ko jih boli že hrbet? Ali opažate, da pa nekateri preventivno, ne vem, delajo vajo že toliko prej doma? Verjetno ne, ker ni potrebe. Ja, ali odvisno od starosti? Veliko ljudi se zaveda problema staranja, se zaveda problema sedečega načina življenja in to mi je zelo všeč, da so že toliko zavedni, da preventivno poskrbijo za to, da ne nastanejo te težave. Vsen pa pač glede na to, kakšni smo po naravi, nas najbolj stisne takrat, ko začne boleta. Ne? In takrat potem se obrnejo na razno razne strokovnjake. Včasih tudi na mogoče na nekatere, ki niti niso tako kompetentni, ampak... Ja, to pa je potem tudi učenje za vsakega posameznika, ne, si jaz rečem, ker se ne moremo vedeti, ne, dejansko, če pa se vsakdo predstavlja, a veste, kaj mislim, da je dober, da se spozna, sebi je pomagal in potem verjetno, če že vsaj nekaj ga s tem spodbudi, bo tisti za začetek verjetno tudi v redu, dokler ne spozna mogoče, da ni to ali kako. Ja, to je problem pač, kako pokazati ljudem, katera znanost oziroma ne katera znanost, katera stroka je tista, ki lahko pomaga določeni težavi, katera pa ne. Tako da tukaj bi res rad izpostavil sodelovanje več disciplin, sploh sodelovanje fizioterapije, potem kineziologije naprej, pa še drugih sorodnih ved. Če imate torej probleme, tako vem, da naše gledalce potem bolj podrobneje raziščejo vse te tehnike, tako da se vam le zahvaljujem, da ste nam predstavili tako vaje, kot seveda delček teorije, a ne? In zakaj lahko uporabljamo same vaje, kineziologijo kot takšno. Je pa tako, da vem, da potem sami raziščete, ampak upam, ne, da smo vam v takšno pomoč, da za začetek vas vsaj kaj upomnimo. Vem, da veliko veste, sploh tisti, ki redno spremljate Kozmiko, poznate še veliko več stvari, torej nekaj smo se tudi doteknili vzorcev in vsega. Je pa tako, da so različne vede. Danes bo sicer v drugem delu tudi numerologija. Lili vam bo lahko kaj preračunala, kako vam mogoče kaže kaj s financami. Če pa mogoče nimate časa telefonirati, pa lahko pošljete SMS poročilo na 6116, tokrat je beseda denar. In potem komunicirate v bistvu z našimi svetovalci. Lahko napišete tudi svoje rojstne podatke, bojo dobili še toliko več podatkov oziroma lahko črpajo, ne, da vam bolj natančno odgovorijo. Sta pa tako ali tako dve SMS poročili brezplačni in ni problema za kakršnokoli dogovor, pogovor. Tako, zdaj pa je Lili počasi pripravljena, pokličite jo, numerologija je tukaj, nove številke so, ne, Lili, tako da preverimo, kaj se nam bo dogajalo, pa bodite z nami tudi jutri. Pozdravljeni tudi z moje strani. Kako zanimiv prvi del oddaje za nami, poskrbeli smo za telo in res je tako, kot je napovedala Mojca. Danes se bomo pogovarjali o temu, kako nam lahko števila pomagajo v vsakdanjem življenju in sicer kako kar najbolje izbrati svojo PIN številko za bančni račun. To je vedno taka aktualna tema. Zraven bomo povedali tudi, kdaj so naši ugodni dnevi za to in kako kar najbolj izkoristiti to vedo. Torej, moje ime je Lili, vabljeni v mojo družbo. Številka studija 0906363. Pokličite, če vas zanima, kdaj bodo vaši ugodni dnevi, ali za nakup ali za prodajo nepremičnine recimo, kdaj bodo vaši ugodni dnevi za igre na srečo, kdaj bodo vaši ugodni dnevi za finance, morda vas zanima ljubezen, morda vas zanima nekaj popolnoma posebnega, mi boste zaupali, pa bomo preračunali. Torej 0906363 številka studija, v številkah se marsikaj skriva, tisti, ki vas firma smatra, kaj vam prinaša poletje, lahko se tudi v to poglobimo. Vemo, da je letošnje leto zelo pomembno. Vemo, da je letošnje leto povezano z novimi začetki, z dobrimi odločitvami. Prva polovica oddaje je bila zelo dobro izhodišče, tako izjemno praktično, kaj vse lahko vključimo v naš vsakdan. Podobno lahko vključimo tudi števila. In PIN številka je definitivno neka zadeva, ki jo uporabljamo kar pogosto.
Veliko krat pa se ne zavedamo, kako zelo lahko vpliva na pritok ali odtok našega denarja. Torej, za začetek bomo rekli, vsi tisti, ki imate 4 v PIN številki, dajte to 4 ven, razen če govorimo o varčevalnem računu. Podobno je priporočljivo, da odstranite 7, razen če govorimo o študentskem računu. Vedno so dobrodošle številke 3 in 8, tudi 9, zelo pomembno pa je, da vemo, v kakšnem vrstnem redu to PIN številko oblikovati. Danes se bomo temu malo bolj podrobno nekako posvetili, vabim pa vas, da pokličete, kajti zelo dobrodošle tudi, da imamo številke z našega lastnega rojstnega datuma notri. Ker pa ni vedno priporočljiv vrstni red tistega, ki si ga mi izberemo, pa je zelo pomembno, da to preverimo. Torej, vabljeni v mojo družbo, 090-6363 številka studija, bomo skupaj preverili vaš rojstni datum, najboljšo PIN številko, nekaj predlogov mi lahko kar skupaj oblikujemo in obenem tudi, kdaj je najbolj priporočljivo, da jo zamenjate. Namreč sami dnevi so lahko zelo ugodni ali pa malo manj ugodni. Vsak dan je za nekaj dober, ni pa vedno vsak dan dober za denar. Zato tudi, če vas zanima, kateri datumi v mesecu, so za vas osebno najbolj primerni, da plačujete položnice. Se pozanimajte, kot rečeno vabljeni, 090-6363 številka studija. Za vse pa nasplošno velja. Vse je energija, torej tudi, ko plačujete položnice, tudi, ko imate nepričakovane izdatke, ki vam povzročajo slabo voljo, nekako poskusite te stvari plačati z energijo. Tako, kot je odšlo, bo tudi prišlo. Veliko krat rečemo, tako, kot je prišlo, je tudi odšlo. Kaj, če bi samo ta vrstni red obrnili? Vemo, kako zelo močna je naša misel, naša sposobnost manifestiranja in kako hitro manifestiramo stvari, ki si jih ne želimo, samo zato, ker smo energetsko izjemno močni in zasidreni v tistem, česar si ne želimo. Vesolje pa vemo, da ne razume besede ne, ja, mogoče, levo, desno, kaj pa vem. Tista energija, ki jo oddajamo, tako energijo bomo pritegnili k sebi. Torej, če oddajamo skrbi, si jih bomo priklicali še več. In če nekako stežka damo denar od sebe za položnice, sicer verjamem, da to je lahko veliki izziv, povsem razumljivo, se zavedajmo, da denarja ne bomo priklicali k sebi, če nekako se nanj jezimo. Torej, današnja daja je namenjena temu. Zelo praktično bomo pogledali, kako kar najbolje oblikovati PIN številko za vaš bančni račun. Če mogoče tega še ne veste, mene to veliko krat vprašajo, to lahko spremenite na vsakem bankomatu. Te 4 številke, ki jih uporabljamo kot PIN številko, lahko zamenjate na vsakem bankomatu ali tudi pri okencu, seveda. No, pa poglejmo, kaj je zdaj najbolj priporočljivo. Najbolj pomemben je seštevek. Seštevek naj bo 8 ali 3 ali 9. Če imate te številke v rojstnem datumu, še toliko bolje. Če imate v PIN številki 0, je zelo, zelo pomembno, da ni na koncu ali na začetku. Torej, pred ničlo bomo nadaljevali. Dobar dan, želim. Dobar dan. Dobar dan. Rojstna številka, 19.7.62, ura pa je 14.25. Okay. Zanima me za finance ter služba. Dobro. Lejte, vi ste letos v osebnem letu 9, kot temu rečemo v numerologiji. Leto zaključujete 9-letni cikel. Potem, ko bova midve zaključile najem pogovor, pogledajte za 9 let nazaj, torej 9. leto nazaj, kaj so bile tiste stvari, ko ste postavljali temelje za naslednjih 9 let. Ker ste v letu žetve, se od vas pričakuje, da date mir. Ko pa gledam vaš rojstni datum, pa vidim, da ste tako odločna, energična ženska in včasih težko dati mir. Da leto 9, saj prva polovica, zdaj, če čisto splošno gledava, je včasih lahko čustveno zelo intenzivna. Občutek je, da se stvari zaključujejo, se pravi, občutek je, da tudi, če mi nekaj novega začenjamo, kar nekako ne gre, se stvari komplicirajo, počasi se premikajo in zato, ker je tudi leto zaključkov, se lahko zgodi, da se kakšno prijateljstvo razdre, da se z določenimi ljudmi več ne razumemo. Torej, opazujte, katere situacije, kakšne osebe ste dobesedno prerastli, in česa ne potrebujete več. In bolj, ko boste naredili te, da mogoče malo grdo rečem, čistke, kot bi delala inventura, več prostora boste naredili za boljše ljudi, za več ljubezni, za več energije in tudi za več denarja posledično. Naslednje leto greste v enko, se pravi, naslednje leto bo za vas močno leto, v naslednjem letu biti pazljivi, kaj boste manifestirala za naslednjih 9 let. Zdaj bomo pa še malo pogledali rojstni datum, ker ste rojena 19. To je sicer karmično število, pa se ni čustrašiti, glede na to, da je dan rojstva ni tako zelo močno, pomeni, da
zelo ste močni, zelo znate biti odločni. So trenutke v življenju, ko se vam preprosto ne da zapravljati časa, s tem, da nekomu razlagate, to je treba tako. Vedno v življenju nasplošno, zdaj, ko gledam celoten rojstni datum, ne samo 19-ko, ste oseba, ki bo iskala napredek, ki bo želela dvigniti kvaliteto, ki bo želela sebe izboljšati. Zdaj, znate biti mogoče tudi malo prestrogi do sebe. Dobro ste v tem, da vidite najmanjše podrobnosti, zato pa mogoče včasih rečejo tudi, da ste picajzel. Vse to so v bistvu dobre lastnosti, samo ne biti do sebe prestroga. Se pravi, naj to ne gre v smeri perfekcionizma, ki je destruktiven. In obenem, ko govorimo o komunikaciji z okolico, včasih vam preprosto ne morejo slediti. Tukaj gre za to, da ste zelo urni, da znate biti zelo aktivni, da znate zelo prijeti stvari v svoje roke. Se pravi, tiste osebe, ki mečkajo, ki ne vejo, kaj bi rade, ki se odločajo, ki filozofirajo, ki se samo pogovarjajo, potem pa nič ne naredijo, načeloma vam jemljajo energijo in vam ne ustreza družba takih ljudi. Take osebe pa vam mogoče lahko očitajo, da ste arogantni, ker vas preprosto ne razumejo. Tako da, če ste deležni takega očitka, to preprosto pomeni samo to, da jim je potrebno stvari bolj počasi in bolj preprosto razložiti. Čisto nič drugega. Dejansko, ker ste rojena na ta dan, gre samo za to, da vi stojite za seboj. A veste, karmično število, če se pojavi v rojstnem datumu, prinaša nam določene izzive. To ne pomeni, da ste vi bila arogantna v prejšnjih življenjih. To pomeni, da se neke te zmernosti zdaj sicer učite, predvsem v komunikaciji z drugimi, nič drugega. Se pravi, tukaj ne gre za to, da bi mogla zdaj nek grozen težek dolg odplačati. Občutek je pa lahko tak v življenju. Občutek je pa lahko, da ste pridni, da ste aktivni, da se potrudite, da date vse od sebe, pa se še vedno ujamete v nekako isti krog. Se pravi, ven iz tega občutka, menjajte ljudi okrog sebe. Samo za to gre. Vso pravico imamo okolico zamenjati. Se pravi, družite se z osebami, ki na enak način razmišljajo kot vi in bo šlo veliko manj energije za to, da vi nekomu nekaj razložite. A veste, če sva mi dve obe dve isto po poklicu, vi meni ne rabite razlagati neke podrobnosti. Če sem pa jaz čisti iz neke druge sfere, pa seveda mi tudi osnove ne bodo logične. Torej, čim bolj izbirajte osebe, ki so vam podobne, boste videli, kako močne preboje imate lahko v naslednjem letu. Tako da letos, če bi se zgodilo, da se ljudje odmaknejo, zaupa, da je že tako prav. Jaz razumem, da smo žalostni, razumem, da je težko, da je lahko boleče, ampak dejansko tudi samo življenje vam pomaga pri tem, da naredite nekako prostor za nove stvari. In če se vrneva k vašemu vprašanju, ko govorimo o financah, več, ko boste takih distrakcij dala stran, se prav oseb, odnosov, projektov, ker gre preveč vaše energije pa vašega znanja, več energije boste imela potem za tisto, kar si vi želite. V naslednjem letu greste v enko, se pravi, v naslednjem letu vas čakajo močni preboji. Tako da, letos, ko govorimo o financah, je zelo ugoden mesec julij. Tako da izkoristiti julij za kakršnekoli dogovore. V naslednjem letu pa resnično izkoristiti tole enko in čim bolj vzeti stvari v svoje roke, iti na nove, potem boste videli, kako hitro se bo tudi finančna situacija v naslednjem letu, ko boste tudi vi v enki izboljšala. Aha. Okay. Se pravi, mi ni treba skrbiti službo pa tako naprej. Ne. Leto sicer ste v obdobju zaključevanja, ampak tudi, če bi se karkoli takega zgodilo, kar vam ne bi bilo všeč, bo v naslednjem koraku se bodo stvari postavile tako, kot je treba. Kot jaz bi rekla, hvala lepa za vaš klic in lep dan vam želim še naprej. Hvala. Lep dan. Naslednje, srečno. Takole, ker pa niso vsi tako zelo korajžni kot gospa, ki je ravno kar poklicala, pa poglejmo, kako lahko svoje vprašanje preprosto odtipkate. Kako kaže z vajinim finančnim stanjem? Se bo izboljšalo? Kje so še možnosti? Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Svetovalci in vedeževalci bodo našli pravi odgovor za vas. Pošlite SMS denar na 6116. Če vas zanima podobno kot gospod, ki je ravno kar klicala, vaša finančna situacija, denar, mogoče služba, kako se bodo stvari obrnile, morda službo iščete, vabljeni, da povprašate naše SMS svetovalce, ki so zdaj že v naši družbi. Danes do konca oddaje pa vam bodo prva dva odgovora podarili. Torej, če boste do konca oddaje poslali svoje vprašanje in dopisali ključno besedo denar, boste prva dva odgovora prejeli brezplačno. To seveda, kot veste, velja samo do konca oddaje, torej ne odlašajte predolgo in velja tudi, če vas
vas zanima karkoli drugega, seveda absolutno vabljeni, da postavite svoje vprašanje, ne pa pozabiti napisati ključne besede. Jaz vedno predlagam, najbolje je, da najprej napišete ključne besede, torej ko pričnete SMS, najprej napišite denar, da potem tega ne pozabite in potem čim bolj jasno definirano in ozko postavite svoje vprašanje. Torej, dajmo navesti nekaj primerov. Ali bom letos dobil službo? Mogoče ste bi ravno kar na razgovoru, pa vas zanima, kaj bo služba. Mora biti vas zanima, kako se bodo stvari v obstoječi službi obrnile, tako podobno kot tudi gospod, ki je ravno kar klicala. Torej, ko govorimo o finančnih situacijah, vedno govorimo o lastni vrednosti. Mi se danes v oddaji učimo spremeniti našo PIN številko glede na naša števila in na naš rojstni dan. Naši samosvetovalci vam pa lahko pomagajo pri veliko bolj ozkih vprašanjih, ki so povezani konkretno z vašo službo, z vašo finančno situacijo, z vašo lastno vrednostjo, morda tudi z vašo ljubeznijo do sebe. Kajti, ko govorimo o ljubezni do sebe, neposredna povezava je z našo lastno vrednostjo, ki pa se odraža v našem denarnem zapisu. Torej, če vas zanima, ali je tam kakšna karma skrita, lahko to takoj zdaj vprašate naše SMS svetovalce. Obenem pa jih lahko vprašate tudi, katera so vaša srečna števila, glede na vaš rojstni datum, ki vam bodo prišla prav pri izračunu ugodnih dni. Ugodni dnevi pa vemo, da so lahko sila praktični, če vemo, kdaj so ugodni dnevi recimo za igre na srečo, da malo pomežiknemo. Mogoče vas zanimajo vaši ugodni dnevi za ljubezen, mogoče vas zanimajo ugodni dnevi za prodajo ali nakup nepremičnine. V zadnjem času je kar nekaj teh vprašanj, očitno je trg z nepremičninami zelo aktiven. Torej, ko govorimo o številih, o ugodnih dnevih, o tistih srečnih številih, ki vam prinašajo obilje, se pozanimajte pri naših SMS svetovalci. Ena zelo velika prednost je pri SMS svetovanju. Vsi odgovori bodo v mobitelu, torej ne boste si rabili teh števil zapomniti na pamet, ampak boste preprosto pogledali v svoj telefon in si osvežili spomin. Torej, če vas zanimajo vaše srečne števila, mogoče si želite svojo lastno kombinacijo za igre na srečo, če vas zanimajo vaši ugodni dnevi v mesecu juniju, v poletju, v tem letu, če vas zanima, kaj se bo dogajalo na finančnem področju, kdaj se bodo stvari izboljšale, kaj lahko vi storite, da jih izboljšate in tako naprej, vabljeni naši samosvetovalci vas že čakajo na številki 6116 in kot rečeno, prva dva SMS sporočila dobite brezplačno, zato ne pozabite napisati ključne besede denar. Z denarjem ni nič narobe. Mnogi izmed nas pa imate zapise, ki govorijo, da je denar grd, da je slab, da pokvari ljudi, da so vsi bogati pokvarjeni in tako naprej. Mnogi imajo v sebi tudi zapis, da si ne zaslužijo ali pa da nekoč, ne, zdaj še ne, ampak kasneje. Ali za mene, marsikateri miselni vzorci nam v bistvu zelo nagajajo pri manifestiranju, zato tudi afirmacije in delo, ki ga delamo na sebi, nekako ne učinkuje tako, kot bi si mi želeli. Do teh stvari, do teh vzorcev lahko pridemo tudi z energijsko terapijo in naši SMS svetovalci tudi so energijski terapevti. Torej, če ste razmišljali o tem, da bi preverili, ali imate v sebi kakšno blokado, ki zavira pritok denarja, mogoče imate slabšo lastno vrednost, niste dovolj samozavestni in tako naprej. Torej, da vse tiste, ki morda tega še niste vedeli, naši SMS svetovalci so tudi energijski terapevti in vam lahko tudi pri temu pomagajo. Torej, kar korajžno vzeti telefone v roke in naredi nekaj dobrega za sebe, ne pozabi, da smo letos v letu novih začetkov, da ustvarjamo svojo prihodnost za naslednjih 10 let in verjemite, da če se nam kdaj splača, dobesedno splača, delati na sebi in preseči vzorce pomankanja, ne samo zavesti, občutka, da si ne zaslužimo, je to sedaj. Torej, številka je 6116, nas vsemo se svetovalci vas že čakajo, prva dva odgovora vam bodo do konca oddaje podarili, če boste napisali ključno besedo, denar. Mi pa se učimo pravilno izbrati PIN številko za naš bančni račun. Ostali smo pri številu nič in rekli smo, da je zelo pomembno, da je pred številom nič in za številom nič neka številka. Število nič namreč simbolizira vse ali nič. Simbolizira potencial, ki se lahko zmanifestira ali pa razblini. Tako kot ideja. Lahko imamo najboljšo idejo na svetu,
ampak če ne bomo uresničili, ne bomo kaj veliko imeli od nje. Torej, če imate nič že v PIN številki, bodite zelo pozorni, da ni na prvem ali na zadnjem mestu. Če potrebujete pomoč, sem seveda tukaj z vami, nič 9-0-6363 številka studija, pa lahko s pomočjo vašega rojstnega datuma oblikujemo nekaj kombinacij, ki bi bile za vas najboljše. Lahko pogledamo tudi, v kakšnem numerološkem obdobju ste, torej z numerološkega stališča, kdaj bodo vaši najbolj ugodni dnevi tudi za samo spremembo PIN-a, da denimo. Torej, vabljeni v mojo družbo, nič 9-0-6363 številka studija. In kot rečeno, pred nič ali za nič moramo postaviti številko. Številka 1 je zelo dobrodošla, da je na začetku kombinacije. Kaj ti simbolizira preboj, nove začetke? Na začetku PIN številke pomeni, da bodo vedno novi viri prihodkov, denarja in obilja v našem življenju. Če postavimo enko na konec, pomeni, da bomo vedno našli nove načine, kako bo naš denar šel stran od nas. Zelo pomembno je, da vemo, katera števila sodijo na začetek PIN številke in katera na konec. Bomo nadaljevali. Dobar dan, želim. Dobar dan. Dobar dan. Tone, tu pri telefonu. Pozdravljeni, gospod Tone. Me zanima rojstni datum. Rojen sem 1.11.1969. Aha. Kaj pa naj zanima? Ure, pa ne vem. Nič hudega, nič hudega, nič hudega. Ja? Nisem vas slišala do konca. Zanima vas kako, kaj? Rojstni datum ali? Aha. Okay. Lejte, glede na to, da imate kar štiri enke, eno za drugo v rojstnem datumu, meni to pove, da imate veliko odločne energije, je pa ta energija lahko na trenutke premočna. Se pravi, zelo pomembno je, da sicer poslušate svojo intuicijo, ker ste rojeni v 11. mesecu, število 11 je mojstrsko število. Torej, vi, ko sledite tistemu notranjemu glasku, a veste, kaj rečejo šesti čut, ko vam nek glasek nekaj pove, če to poslušate, se običajno stvari zelo dobro končajo. Velikrat pa se zgodi, da mogoče samo malo prehitro reagirate. Da mogoče, če bi dodali malo potrpežljivosti, včasih se je lahko tudi v mladosti dogajalo, da ste malo prehitro vrgli puško v koruzo. In glede na to, da ste letos v osebnem letu, na katerega vpliva število 4, se vse stvari malo bolj počasi premikajo v letošnjem letu. Letošnje leto je namenjeno temu, da vi gradite na novo. Se pravi, posvetite se tistim stvarem, za katere imate željo, da bi bile v vašem življenju dolgoročne. Se pravi, odnosi, neki projekti, ali je to zdaj avto, ki ga želite dalj časa voziti, ali je to zdaj gradnja hiše, recimo, vse te stvari, ki nekako za seboj potegnejo dolgoročnost. Ne bodo se pa premikale tako hitro, kot bi si vi želeli. To vas moram pa iskreno povedano opozoriti. V letošnjem letu gre to stvari bolj kot ne v globino. Zdi se mogoče lahko tudi na določene stvari ali pa izzive iz preteklosti znova predelujete. Tako da potrpežljivo in predvsem svojo intuicijo poslušati. Ogromno močne energije imate, naj vam ne bo včasih odveč malo počakati. Včasih je preprosto, jaz vem, da zakon privlačnosti uči, da lahko vse takoj manifestiramo. Seveda, da lahko, ampak določene stvari pa vseeno potrebujejo določen čas in jaz vedno rečem, tudi dojenček mora biti nekako 9 mesecev v maternici, da je vse v redu. Tako da spomnite se na to naslednjič, ko se vam bo mogoče mudilo. Potem je pa druga polovica vašega rojstnega datuma pa veliko bolj čustvena. Se pravi, jaz bom tako rekla, ko imate vi nekoga radi, ste zelo zaščitniški, zelo vas prizadane krivica, ki se godi, vam ljubim osebam in tukaj znova velja podobno opozorilo. Ne preveč impulzivno pa na prvo žogo, ker včasih ljudje, če sva iskrena, znajo zelo jamrati, pa mogoče niti ni tako zelo hudo, pa se kasneje izkaže, da so stvari malo bolj intenzivno doživljali, seveda, kar tudi strah naredi. Tako da nasplošno v komunikaciji z drugimi malo počakati, ker se lahko zgodi, da ljudje izkoriščajo to vašo močno energijo. A veste, ker vi ste zelo taki močni in odločni in znate se za druge postaviti. Pa je pa najlažje reči, to ne dej ti. To se bo pa Tone zmenil. Ne? Pa je pa Tone ta grd na konc. Tako da, čim bolj umirjeno letos, pa čim bolj potrpežljivo. Ok, gospod Tone. Hvala lepa. Nasvidenje. Takole, če niste tako korajžni kot gospod Tone, mogoče vas zanima kaj drugega, morda vas zanimajo točno določene stvari, dajmo pogledati, kako se lahko pozanimate, kar preko samo sa sporočila. Se tudi vi sprašujete, kdaj se bo vaše finančno stanje spremenilo? Kako vam kaže? Pošljite SMS z vašim vprašanjem na 6116.
Svetovalci in vedeževalci na 6116 odgovorijo na vsa vaša vprašanja. Pošljite SMS denar na 6116. Torej, kot rečeno, danes v naši družbi tudi naši samosvetovalci, ki vam bodo prva dva sporočila poslali brezplačno. Vprašajte jih lahko, kot veste, karkoli, ne pa pozabiti poslati ključne besede. Tako bodo vedeli, da zdaj spremljate našo oddajo in vam bodo prva dva odgovora podarili. Ključna beseda je denar, tudi če vas zanima ljubezen, tudi če vas zanima prihodnost, tudi če vas zanima preteklost. Denimo, da govorimo o nekem finančnem zmoti, izgubi, poprašajte, kaj se je zalomilo, da se iz te situacije lahko tega naučite za naprej. Izogniti temu seveda, ne ponoviti. Tudi sicer smo rekli, naše samosvetovalce lahko poprašate, kdaj so vaši ugodni dnevi, torej če radi igrate na srečo, jih boste poprašali, kdaj je največ možnosti, da boste pri tem uspešni. Če imate razgovor za službo, če pošiljate prošnje za službo, potem jih poprašate, kdaj so najbolj ugodni dnevi za oddajo vloge, kdaj bodo najbolj ugodni dnevi za razgovor in takrat, ko so najbolj ugodni dnevi za razgovor, pokličite v kadrovsko tiste organizacije, tistega delodajalca, kamor ste poslali prošnjo. Če že imate službo, pa se želite spremembe oziroma vas je strah, kako se bodo stvari razvijale naprej, povprašajte, kdaj so najbolj ugodni dnevi za pogovor s šefom ali sodelavci. Marsikaj se skriva v samem obdobju, potrebno je samo vprašati, kdaj so najbolj ugodni dnevi za vas. Torej, naši samosvetovalci so vam zdaj na voljo, čim bolj konkretno jim napišite, kaj vas zanima. Ali vas zanimajo ugodni dnevi za ljubezen, za prvi zmenek, mogoče za kakšno romantično obletnico, kaj narediti, kakšen namig. Torej, če vas zanimajo stvari povezane z ljubeznijo in boste točno to napisali. Če vas zanima, kdaj so najbolj ugodni dnevi za nove začetke, za nove projekte, za nekaj povsem novega, pa naj gre za šport, naj gre za konjiček, naj gre na koncu dneva tudi za popotovanje, tudi to jih lahko vprašate. In ker se danes predvsem pogovarjamo o denarju, ker se učimo oblikovati PIN številko, seveda lahko povprašate tudi, kdaj so vaši ugodni dnevi za prejem denarja, za igre na srečo, kdaj so najbolj ugodni dnevi za plačilo položnic. Obstajajo dnevi v mesecu, ki dejansko krepijo tisto energijo, ki odide in pride k nam nazaj. Torej, naši samosvetovalci vam lahko zelo konkretno pomagajo pri izbiri ugodnih dni. Lahko vam pa pošljajo tudi vaše srečna števila. To pomeni, da jih lahko, kot že prej omenjeno, uporabite pri igrah na srečo. Števila vemo, da nosijo energijo, torej lahko jih napišete in nosite ob sebi, lahko jih date v denarnico. Če boste napisali število 8 in jo dali v denarnico, boste lahko kmalu opazili pozitivne učinke. Če bodo pa vaši samosvetovalci vaša srečna števila poslali, vam pa toliko bolje. Torej, srečna števila vam lahko povejo, kateri so vaši ugodni dnevi, lahko vam prinesejo samo energijsko podporo, podobno kot kristali. Zelo pomembno pa je, da so te številke izbrane za vas. Torej, številka, na kateri lahko to vse dobite, do konca oddaje celo prva dva odgovora brezplačno, je 6116. Ključna beseda je denar, seveda bomo ponovili še nekoliko krat za tiste, ki se nam bodo pridružili kasneje. Denar je konec koncev energija. In če imamo blokade na naših čakrah, potem lahko naši samosvetovalci pomagajo te blokade tudi odstraniti. Torej, če vedno znova se ujamete v isti, bomo temu skoraj da rekli kalup in imate občutek, da ste v začaranem krogu, pa mogoče vam je neprijetno zato poklicati v studio. Glejte, medtem ko se mi učimo oblikovati pravilno PIN številko za naš račun, lahko izkoristite tale čas in vmes odtipkate svoje SMS sporočilo na številko 6116 in preprosto napišete prvo ključno besedo denar, potem pa napišete prosim za moje srečna števila in prosim, da mi očistite čakre. S tem se bodo avtomatsko odstranile tudi tiste blokade na nezavednem, katerih se mogoče sploh ne zavedate. Torej, izkoristite današnjo oddajo na polno, da kar malo po domače rečemo, torej številka je 6116 in ne pozabi dopisati ključne besede denar. Mi pa smo prej pričeli naštevati številke, ki so dobrodošle na začetku PIN kombinacije. To je definitivno ena, ker prinaša novo energijo. V drugi polovici teh štirih števil pa naj bo 8 in na koncu 9.
Devet naj bo vedno na koncu. Devetka je tista, ki simbolizira žetev, ki simbolizira zaključek in ki vedno znova stvari pripelje tudi nazaj k nam. Kaj ti simbolizira enost? Številka 9 smo že na začetku oddaje, oziroma naše polovice oddaje omenili, ki je gospa klicala. Torej, če tudi vas zanima, v kakšnem obdobju ste, katere številke so za vas najboljše, če bi želeli nekaj kombinacij glede na vaš rojstni datum, za vašo PIN številko, vabljeni 090-6363 številka studija. Mi pa na kratko ponovimo. Ničla mora imeti številko spredaj in za njo. Na začetku pina naj bodo številke 1 in 3, na koncu 8 in 9. Zelo priljubljena kombinacija 8, 8, 8, 8 ni v redu. Zelo priljubljena kombinacija 9, 9, 9, 9 ni v redu. Štiri devetke vem, da so zelo spoštovane, ko govorimo o feng shuiu. Govorijo pa o obilju, ki prihaja našim naslednikom. Torej, razen če si izjemno želite, da bodo vaši vnuki bili bogati, potem to ni najboljša izbira za vaš pin. Pozdravljeni! Ja, pozdravljeni. Tule bi pa Anita, jaz bi pa rada vprašala, tule moža zanima, tole, ja. Kako ga čaka finance, pa to njegove številke. Super, ker njegov rojstni datum bi prosila tako. Ja, 15.10. 1965. Ok, samo sekundico. Lejte, gospod je v osebnem letu 8, kar je fantastično. Se pravi, letos ne bo zelo, zelo pozoren na svojo energijo. Število 8 simbolizira manifestiranje, organizacijo. Če nekaj ne deluje, naj to opusti, ker je škoda njegove energije. Zelo naj bo pozoren. Kot smo na začetku oddaje rekli, če bomo hranili skrbi, bomo imeli še več skrbi. Torej, naj bo pozoren na svoje misli, čemu dejansko namenja svoj čas, svoje misli, svojo pozornost, svoj denar, svojo ljubezen in naklonjenost, ker velikokrat več časa namenjamo skrbem, pa temu, kaj bi lahko narobe šlo, kot temu, česar si želimo. Tako da to je tako splošno opozorilo za celo leto. Ker je letos v 8, ki pomeni, da življenje od njega pričakuje, da bo stvari organiziral na bolj učinkovit način. Dobro leto za manifestiranje, za finance, za nakup, za prodajo nepremičnine, za vse povezano s poslom, organizacijo in logistiko. Obenem pa tudi uravnoveša življenje. Osemka simbolizira tako zgoraj, tako spodaj. Zdaj, ko pa gledam njegov rojstni datum, pa zelo hitra števila. Dve petki, tri enke, pa še ničlo v sredini. Če bi ga... Zelo mamljivo se je včasih premisliti v zadnjem hipu. Naj v letošnjem letu si ne premisli prehitro in to pa podobno veljalo tudi v naslednjem letu. Torej, super je, da se znamo prilagoditi, super je, da smo odprti drugačnosti, fantastično je, da znamo biti spontani. To so vse vrline, ki jih ima, je pa pomembno, da ne vržemo puške v koruzo prehitro. To je pa lahko mogoče malo izziva pri tej kombinaciji. Glede na to, da je rojen oktobra, to je število 10, meni kot numerologu to pove, da reže karmo prejšnji življenj. To pomeni ne, da procesira karmo, to ni karmični dolg, preprosto pomeni, da ima ogromno nove energije, ki jo je dobil kot posledico tega, da je karmo predelal. Pravi, ogromno energije novih priložnosti, sveže energije ima in je škoda, da bi šla nekako v nič, kot temu rečemo. Torej, ne svojim idejam, svojim, ne tujem sledi, ker ima veliko enke, to pomeni, da je prav, da se ideje v njemu rodijo. Zdaj, ko govoriva pa konkretno o letošnjem letu pa o financah, september bo izjemno ugoden mesec. Sploh za kakšne poračune, za stvari iz preteklosti. Velika verjetnost je, da se bo tako ali drugače, ne nujno denar, lahko tudi obilje ali pa dobra priložnost, v mesecu septembru prikazala kot posledica nekega predanega dela, učenja, nečesa, kar je v preteklosti naredil. Se pravi, tukaj recimo lahko pridejo zraven poračun in take in podobne stvari. Se pravi, govoriva o energiji iz preteklosti. Zanje pa, kot so rekle, zelo pomembno, če bi se odločil za nov posel oziroma za kakšne nove projekte, da ideja izvira iz njega. Zelo veliko enke ima v rojstnem datumu. Se pravi, če je on tisti, ki dobi neko zamisel in je on nekako na čelu projekta, njegova energija veliko močneje teče in tudi veliko hitreje manifestira. Čim je pa potrebno slediti nekomu drugemu, pa hitro lahko rata dolg čas, ali pa se celo, glede na to, da ima tudi petke velik, en del upornika v njemu zbudi. A veste, ko vemo, da bi lahko neke stvari naredili bolje ali pa bolj učinkovito, pa vidimo, kar tudi sicer na splošno velja, ne, na vodilnih mestih ljudi, ki niso glih najbolj, kako bi temu zdaj prijazno rekla, brihtni, nam gre to lahko na živce in včasih potem začnemo sabotirati, ne da bi se tega zavedali. Tako da, če ima možnost biti on na vodilnem položaju, to bi bilo sploh priporočljivo.
da je on tisti, ki je ta glaven, ker mu to dejansko daje svobodo, da izbira in da vodi stvari tako, kot on čuti. Tukaj zdaj ne govoriva o egu, ne govoriva o tem, da bi bil on, da bi želel komandirati, govoriva o tem, da lahko izrazi svoje ideje svobodno. Go. Ok. Jaz rekel, hvala lep, tudi vam, gospa, lep dan še naprej. Srečno. Svidenje. Srečno. Torej, če morda do sedaj še niste ujeli, naši samosvetovalci vam bodo do konca oddaje poslali prva dva odgovora brezplačno kot darilce. Ključna beseda je denar, mi pa si poglejmo, kako svoje vprašanje pošljete. Se tudi vi sprašujete, kdaj se bo vaše finančno stanje spremenilo? Kako vam kaže? Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Svetovalci in vedeževalci na 6116 odgovorijo na vsa vaša vprašanja. Pošlite SMS denar na 6116. Torej, števila so pomembna. Števila nosijo svojo vibracijo, svojo energijo, podobno kot kristali. V preteklosti, kakšnih 20 let nazaj, bi se nam verjetno smejali, če bi omenjali angele. No, marsikomu se tudi danes, če smo iskreni. Ampak vseeno na naših knjižnih policah so knjige povezane s klicanjem in povezovanjem z angeli, čeprav še nekaj let nazaj nam je bilo to sile smešno. Podobno v prazgodovini so se ljudje povezovali s števili, torej vsaka številka nosi svojo energijo, svoj pomen, ki ga lahko po eni strani uporabimo tako, kot smo ravno kar videli v našem klicu, da sebe bolj razumemo, da poznamo svoja obdobja. Seveda, če poznamo in poznamo svoja srečna števila, pa jih mi lahko uporabimo vsak dan s tistim namenom, ki si ga želimo. Ko bomo posvetili recimo oddajo ljubezni, se bomo spoznavali s tistimi števili, ki krepijo ljubezen. Danes pa se pogovarjamo predvsem o denarju, naši pin številki in z nami so kot rečeno naši SMS svetovalci. Torej, če vas zanimajo vaša srečna števila, katere lahko uporabljate tudi v igrih na srečo, katere lahko pišete kombinacije, tako kot so grafoboje v števile, številke oziroma številčne kode, podobno vam lahko zdaj le naši SMS svetovalci pomagajo. Torej, ko govorimo o denarju, o šibkem pritoku denarja in večjem odlivu denarja, se lahko strinjamo, da tukaj ni harmonije, da ni balansa, da verjetno niste rodili za to, da cel mesec delate preprosto zato, da potem denar dobite in ga nemudoma naprej nakažete za položnice. Torej, naši samosvetovalci vam lahko pomagajo razbrati, ali gre za karmo, ki vam nagaja, da bi ustvarili večji prihodek, ali gre dejansko za kaj drugega. Seveda, vprašati morate pa sami. Torej, če vas zanima, kako priti hitreje do denarja, do več denarja, kdaj imate več možnosti, katera števila vam lahko pomagajo in kako, naši samosvetovalci so vam dali na voljo na številki 6116. Na koncu daje pa, kot vidite na zaslonu, imamo samo še 3 minutke, torej izkoristite tele zadnje minute do konca daje. Vam bodo prva dva odgovora podarili, če boste napisali ključno besedo – denar. Mi pa bomo ob koncu oddaje navedli še nekaj takih zelo splošnih kombinacij pin številk, katere veljajo za vse. Zelo dobrodošli sicer, da imate tista števila, ki jih imate tudi v rojstnem datumu, ampak tudi sicer so kombinacije 3, nič, 1, 8, v redu, a če še enkrat ponovim, 3, nič, 1, 8, 3, nič, 9, 9, 3, 1, 8, 9, malo plonkam, priznam, 1, nič, 9, 9. Predvsem tisti, ki se ukvarjate s samostojnim podjetništvom, je to zelo močna kombinacija, ki bo vedno znova nosila nove poti, nove potencijale, nove stranke in potem stvari zemljile, se pravi 1, nič, 8, 9. Rekli pa smo stran od 9, 9, 9, stran od 8, 8, 8. Pazite, da v vrstnem redu nimate 13, 14, 16 ali 19. To so karmični dolgovi, se pravi, tudi če imate 3, 1, 9, 8, oziroma 1, 3, 9, 8, ni v redu. Tudi če je v sredini, biti pozorni, da ni vrstnega reda 13, 14, 16 ali 19. Dobrodošla je osmica, dobrodošla je devetka, kadarkoli odtipkate pin številko, se zraven zahvalite za denar. Kadarkoli plačujete položnice, se tudi zahvalite za to, da ste jih plačali, za zaupanje in rečite, tako kot sem ta denar dal od sebe, tako bo prišel nazaj. Zelo pomembno je, da se zavedamo, da je vse energija in pretok energije mi lahko veliko bolj usmerjamo, kot se tega zavedamo. Torej, ena taka zelo praktična zadeva je pin številka. Upam, da boste našli zelo dobro, konkretno kombinacijo za sebe. Izogibajte se 4,
7, tudi dvojke ni dobro, če imate preveč, dvojko samo eno. Izogibajte se tudi ničle, ki bi bile spredaj ali na koncu. Torej, verjamem, da boste našli tisto kombinacijo, ki bo za vas super. Delajte na lastni vrednosti, za katero jaz vedno rečem, preimenujmo jo v dragocenost, kajti vrednost gre lahko tudi v negativo. Biti čim bolj samozavestni, da si zaslužite, verjemite, da zmorete in slej kot prej boste videli, da se bodo stvari spremenile, da se boste okrepili vi, vaša samozavest in tudi pritok denarja. Torej, dragi moji, PIN številka je ena izmed različnih pristopov, ki jih lahko uberete za to, da okrepite pritok denarja. Bodite pozorni, da dejansko vaša PIN številka denarja ne spodbuja, da odide. Torej, 1803 recimo je taka fajn kombinacija, pa 1089, 1088. Pejte zamenjati svojo številko in imejte en fantastičen dan. Nasvidenje!